letni Mariborski tek na Trgu Leona Štuplja pa festival športa, kjer se predstavljajo različna društva. Teklo bo približno 2000 ljudi, najprej so začeli otroci, kasneje pa 5 in 10 kilometrski tek, tekel bo tudi večer. Zdaj si tekel, kak je bilo? Odlično. Na koliko metrov? 600. Pa je bilo težko? Ne. Si tekla danes? Ti je bilo všeč? Tečete na? 5 kilometrov. Kaka so vaše pričakovanja? Izboljšati lanski rezultat, osebni. Vi ste se dolgo pripravljali na tek? Ne. Mislim, tak tečem zdaj eno leto od lanskega leta, tako pa tem uživam. No, kaj pa vzdušje Mariborskih ulic? Ja, krasno. Končno se nekaj dogaja, pozitivno, fajn. 10 kilometrov. In pričakovanja? Ni, kakšna trening pred glavnimi dogodki. Si kaj treniral? Pa ja, tako tečem večkrat na teden. Na koliko gereš danes? Na 10 kilometrov. Pričakovanja? Ja, če bi bil pod 50 minut, če pa je na 48, bi bil kar zadovoljno. Ste zadovoljni z obiskom? Še nam gre na roko. Vreme še veda, tako kot radi. Tudi šport, še lahko na Mali Borčevi, še veda prinesemo. Da še hvala hvaležna športna publika, če bor kaže tudi še veda naši hvaležni. Da vse poteka po načrtih, preš futbol. Tako da še veda, zelo zadovoljni. Ker nisem mogel priti več na tekmo. In za koga si najbolj navijal? Za Atja. Pa še za koga? Sofijo, moja sestra pa Jureta. Ja, tudi si se včeraj odločil za tek, zadovoljen? Zadovoljen, da sem pretekl, mi se rabimo hodim mesto firma. Boril sem se zglavo, da nisem hodil, da sem pretekl celih 10 km, pa jaz to leto še zdravim. Danes tekel okoli 48 minut in sem z tekom zadovoljen. Ja, super. Kaj vam je bilo najbolj všeč? Ja, trasa, ne? Vzdušje. Mogoče bi lahko malo več ljudi bilo v proge, za vzpodbujanje. Kje je bilo najbolj lušno? Tam, kaj je voda, tam, kaj je muzika? Tam, ko so oni mladi fantje igrali, tam je bilo ful vrel, pa tukaj po slovenski, mislim, da ko so ti kafiči, ko so mali. Čez Grajski trg? Tudi, ja, ja, ko je. Kaj pa čas? Čas pa mislim, da je bilo pod eno uro. Na 10? Na 10. Društvo je bilo fantastično, navijači spodbujali co pot, co progo, proga idealna, mogoče če je bilo kak na stopinjo manj bi bilo, še boljši, za časom sem zelo zadovoljen, to mi je bil taki tek, ker grem čez 14 dni na berlinski maraton. Proga je super, edin drugo leto organizator je prosil na rehte, en krog za 10 km, ne 4x2x5. Hvala. Brat, zadovoljen? Ja, v redu je super. Bravo, čestitke. Zdaj gremo v Bruselj na 42 na Ljubljano, tako da bo super.